Alja Novak Virient je priznano ime na področju ustvarjanja unikatnih in modnih obuval. Čevlje ne samo da oblikuje, pač pa jih tudi izdeluje. Čevljar je bil moj dedek in pradedek, tako da sem v bistvu že od majhnega povezana s čevlji. Že kot otrok sem se igrala v delavnici, spoznavala usnje in mislim, da me je v bistvu takrat prevzela ta strast. Tako da sem potem po končanem študiju v bistvu prevzela delavnico od dedka in začela v bistvu združevati industrijsko oblikovanje, sodobno oblikovanje za tradicionalno izdelavo čevljev. Za enim parom čevljev je veliko ur garaškega dela, ki se ga ne zavedamo. Od ideje, skiciranja, izdelovanja kopita, kroja pa do samega šivanja čevlja. Unikatno obuvalo ni za vsak žep. Ja, pri unikatni izdelavi je treba upoštevati, da se izdela kopito za stranko, da se vsi kroji izdelajo samo zanj. Tako da se cene pač pri meni gibljajo nekje med 500 in 800 evrov. Kar se tiče pa recimo serijsko izdelanih čevljev, pa je moja kolekcija, kjer so pa cene približno 120 evrov. In kakšne čevlje bomo nosili letos? Prihajamo v poletje, modni so sandali, še vedno polne pete, še vedno ostajajo platforme, visoke pete, na drugi strani pa seveda nizki čevlji, natikači, kitten petka, to je v bistvu petka neke višine 5 cm, bolj tanka, elegantna. Izredno modni letos so te dodatki na čevljih, ki igrajo tudi vlogo funkcije, to se pravi neke zaponke, ki se zapenjajo, paški, ki se zavezujejo. Letošnje leto bodo naša stopala najbolj modna v rdečih, modrih, pastelnih, peščenih ali zlatih čeveljcih. Če so torej vaš skriti fetiš modni čeveljci, potem dodajte svoji obstoječi kolekciji še en unikaten par.